Skupina The Artifex je skupina sestavljena iz 7 plesalcev. Prihajamo iz 3 različnih plesnih šol, iz plesne šole Bolero, Kazina in pa šole za nastopanje bas. Glavni koreografija je na plesni genij Aleš Trdin. Ta koreografija, s katero bomo plesali, sem se predstavljal v promo videu, je definitivno ena najhitrejših, kar smo jih do zdaj plesali. Je tudi zelo težka. Imeli smo ogromen treningov, da smo se sploh poenotili in to. Vmes sem si tudi zvil gležer. Ampak je zdaj že v redu. Za ta promo video, ki ga pripravljamo, smo se odločili, da bomo pripravili eno tako malo bolj energično, agresivno koreografijo, s katero bomo privabili naše oboževalce in jih motivirali za plesne talente. Plesna skupina The Artifex želi z videom doseči promocijo predvsem hip-hop kulture in pa plesnih delavnic, ki jih bo skupina v oktobru in pa v začetku novembra naredila po 5 večjih slovenskih mestih v sodelovanju z različnimi plesnimi šolami. Trenutno smo v Litiji in sicer zaradi tega, ker smo hoteli najprej promo video posneti v Ljubljani, v Rogu in ostalih zapuščenih skladiščih. Na žalost ni šlo, ker pač so bili objekti pod ključavnico in potem nam je zadnja opcija ostala, v bistvu Litija, tale plec nam je zrihtil naš tej, v bistvu njegov stric. Za sedem production smo prvi slišali, kaj smo videli video od Štrga Aje Šubičeve. Tist video nam je bil ful všeč. Všeč so nam bili kadri in način, kako vse posneti. Potem smo rekli, da pač bomo probali srečo, ne, smo poslali mail in upali na sodelovanje, kar nam je konc konca tudi uspelo. Najprej bi rad pozdravil dva člana tabornika, ki jih ni. Mislim, mu niste uspela pač prijeti na snemanje. Žiga, Žiga je mislil, Žiga, I love you. Žiga in Tilan. Tilan, pogrešamo te.